Tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan. Dobro, sam da ga ni. Jo, sploh ne vem, kako ni se obnašam. Tu samota. Potem, ko včeraj le ni bilo konc sveta. Se veste, kako je to. Spiješ mal preveč ali pa se bliža kakšen konc sveta, ne? Pa, zavore popustijo, čustva podivjajo. In potem se znajdeš v kakšnem objemu, kjer bi bilo boljš, da ten kol ne bi bilo. Jaz ne vem, kako ni se obnašam do samota, ko ga danes srečam. A sva zdaj po tistem očeri fant pa punca, ali ne, ali kaj, ali... Kar se mene tiče, bi bilo boljš, da ne, ne. Ampak pri samo to nikoli ne veš. On lahko pride, pade na kolena in mi obljub zvestobo do večnosti, ne. Ali pa pride, pa me bo ignoriral, ne. Kar bi bilo zame še najboljš, glede na to, da včeri le ni bilo konc sveta, ne. Anči! Joj! Oh. Samo. Anči, dober jutrček. Dobro jutro, samo. Sak! Anči, Anči, ti si sonce v poletnem dnevu. Anči, ti si luna v najtemnejši noči. Anči, ti si moja zvezda vodnica, ti si moja kraljica. Venera je zame, si večeren, ti moja Julija. In jaz tvoj prešeren, Anči. Vedno sem pa skupi. Mi dva? Ne, ti kje. A ne vidiš, da mi mer srčen utrip? A ja, seveda, 5, 16, 17 krat 4, 68. Anči, po utripu se vidi, da si nora na me, a? Viš kaj, Ingrid, ker men se vrti, velikrat imam nizek pritisk, glava me boli, pa se veš. A veš, zjutraj. Treba zmerit, ne? A veš, ne? Vrti, vrti, ja. Samo pritiska že ne. Tebe dober dan, tebe dober dan. Ana samo, miran in frane, prizopi v klapi, nič krip, to ne ostane. Kurbenhaus alles inkluziv. Mr. Smith, Izidor in Luka, Jože, Ingrid, pa ta stara kljuka. Kukulele. Metlo tepe, to je za mučenika, pravica išče se kot igla sricenika. Si kapaj tukaj tazga. A to čupije, to račune plača. Bello, bellissimo. To pod mizo velik znar obrača. In kdo je slaven, dobre stanovanja, do koga ljubi, do se komu klanja. Tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan. Simpo, je to malo boljše. Čas, gospod Mr. Smith. Tebe dober dan, tebe dober dan. Tebe dober dan, tebe dober dan. Anči, kaj če bi šla midva danes lepo romantično v kino, ha? Ja, poglej, kaj igra. A bi šla gledat kriminalko? To je v redu. Ne, ne, jaz ne bi šla gledat kriminalke, res ne. Ne bi šla? Ne. Ok. A bi šla gledat eno komedijo, dobro, ha? Ma ne, a veš, če je že komedija, pol ne bo vsaj
bi rada da bi bila vse romantična komedija, no. Čeprav, če priznam, bi raje videla kakšno dobro dramo. Jo, shit, Anči. Ma vice, da nimaš pojma o filmu, ne veš, kaj je dober film, razumeš? Jaz nimam pojma o filmu, ti pa imaš. Ti si pa kar naenkrat ekspert za film od zdale, ali kaj? Ha? Dobro, jaz pač nimam faksa, tako kot ti. Ja, prosim, halo, kaj? Aha, ne, nisem vam rekla, gospod Smith. Dobar dan. Ja, kako ste? V redu. A če bi prišla k vam... Ne. Če bi prišla k vam na razgovor, kakšen? A ja, zaupan. Na štiri oči. Kako? A res? Se vam zdi, da sem jaz najbolj primerna za mesto odgovornega urednika, ampak to je zelo odgovorno, a veste? Ja, kako? Aha, če pridem k vam. Ja, ni problema, bom zdaj le prišla. V redu. Hvala, nasvidenje. Ja. Rekel? K Smithu grem na razgovor za odgovorno urednico. Ti? Ja, jaz. Odgovorna urednica? Ja. Jaz sem ful vesel, sam, Anči, a veš, to je blazno težek poklic, mislim, posel, zato ker, a veš, to moš ti eno, pa ti nimaš teh izkušenj, tako kot jih imam jaz, naprimer, a veš. Pa, ne vem, pa na pol problemi s porodniško, pa vse veš, kako je to. Lej, jaz bi ti lahko pomagal, naprimer. No, kako bi mi pomagal? Ma, jaz bi to prevzel na svoja šibka remena, evo. Ne moreš samo. Imaš faksa. Po treh mesecih si ga pustil. Grem. Tale bila pa nizka. Mislim, pustil sem faks. Jasno, da sem pustil faks. Zaradi nje, ker sem bil zatrepan vanja, mislim, in nisem mogel na faks hoditi pogledati, kako se tam skozi neki šarmira, neke druge tipe. Razumeš, jaz sem le samo kralj. Sem pustil faks. Zdaj me pa zdaj bavim. Hej. Kaj je zdaj? Kaj ne robe? Moram da popucam le, kakšno imaš. Gdje bom, če ne bom zdaj? A ne vidiš, da delam? Ful mi nervirajo taki, ki si ti. Kakšni mi, a? Pa to tebe moti, ki sem jaz besanka, a? Ful me mot, kadar me motiš, kadar skoncentrirano delam, no. Skoncentrirano, miš, da jaz ne rabim, da se skoncentriram, da popucam, ali kaj? A ti si mi tak onaj nacionalista, podrepnik. To pa sploh ni res. Jaz sem svetovljan, čisti kozmopolit. Pa me brigaš čisti polit. Fata bo šla u tečaj, se bo naučila slovenščinu, bo dobila državljanstvo, pa si misli po kar si očeš. Eto. Ja, čestitam, no. Ampak, da ti bo jasno, jaz nimam pred besancom nič. Moj najboljši prijatelj je iz jajca, veš. Šta, piščanca, ali kaj? Ne, iz jajca, mislim... Iz Bosne! Ide, Luka, ja, jaz tebe ne razumem drugače te tvoje stvari, ali sigurno mi se slažemo u enoj stvari, vidi mi. Kateri? Pa jesu Bosanci najbolji dedeci, jel nisu? Tu pa so, ja. Luka. A vidite, gospodična, ne? Ja, pa smo preživeli še en konc sveta, kaj. Ja, Ingrid, dejte dva kafeta prinesat takoj. Ja, ampak vam pa vem, gospodična, vam pa vem, da je bilo zame tale keden hujše kot konc sveta. Tam v Ameriki, mislim. Veste, me je my wife, se pravi moja žena, zapustila. In tisti njen lawyer, tista baraba, tisti, da ne rečem kaj, men je vse pa bral. Še celo poročne prstan. Ja, sem nekaj slišala, gospod Smith, da mi je zelo žal, veste. Ej, men tudi, vam povem. Sem ostal brez maj jahta. In sem ostal brez maj haus. In sem ostal brez maj automobil. In brez maj wife sem ostal. In sem ostal brez... Pa brez moja otroca tudi. Oh, jej. Samo še tale TV manj je ostala. Ampak sem se pa odločil, gospodična,
da bo pa tule pa stala ta narta boljše TV, a cele Slovenije. Ja. Dobro si se to odločil. Ja, sem se odločil, ja. En sem se odločil še ena stvar, veste. Sem se odločil, da vas postavim za ta glavna editor v tale house. Kako se reče že po slovenski, ta glavna... Odgovorna urednica. Eto sem mislil. Pa ste postala odgovorna urednica. Ja, zelo sem počaščena, gospod Smith, ampak... a se vam ne zdi, da bi bil mogoče kdo bolj primeren za to mesto? Ja, kdo? Ja, recimo samo. No way, cowboy! Ne cowboy pa ne, tu pa ne. Jaz sem se odločil, za vas sem se odločil. A pa veste, za kaj sem se jaz tako odločil? Ne, ne vem. Veste, sem se tako odločil za to, ker se man zdi, da sva mi dva tako, da sva se malo bolj blize, kaj? Mislim, pa srce, ne? Mam jaz velik srce, and vi imate velike srce, and mam... Imate vi mehka duša, and mam jaz tu taka zmehčana duša, and... A veste, man je zelo hudo za mojama otroca. Gospodična. Ja, gospod Smith. Jaz namulam več takole. Vse bo vse v redu, gospod Smith. Veste, kako je to, no? Za vsakim dežem posije sonce. No, gospodična, jaz ne vem. Bo, boste videli. Moje otroce. Jaz sem tako sam. Pogalej, kam pelje cesta? Presnet makaronar. Ingrid! Se mi dal? Veš, ma se je splačalo. Sem zvedel strašna novica za tebe in enkrat za mene. Koga pa? A to kakšno šminko uporablja Ingrid, a? Mirko, da bo Ana belissima postala odgovorena urednica. Ja, Madonna, kdo si pa to spomnil? Ja, pistoliero Smith personal. Je rekla Ingrid, da sta Ana in Smith tako, kot mi dva. No, še bolj! To je pa zaradi tega, ker druzga ne znaš, kaj se lisac. Ingrid nam je zdaj pazil, pa se zelenimo, kar tam dogaja. Ti! Mirko! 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 No, tu ni nič tazga, ne? Koga pa je? Koga voč, koga brat? Sem vam prišel povedati, da mi je gospodična odgovorna urednica naročila, da ne vama povem, da naslednji teden začnemo z novo programsko schemo. Ne, grlo boli malo. Vaja dela mojstra. A brat, tak še jaz s tabo malo povadu, kaj? Kdaj drugič? Lepo se meta še naprej, no? Zginjman! Kaj on to misli, mojster? Paš, ti bot. Zdaj mora pa razmišljati, zdaj mora pa napeti svoje možgančke. Kaj bova naredila s tole Ano? Kako jo bova odžagala, spodrezala, kako jo bova dol udarila? A zastopaš? A kapiraš kaj? Kapiš. Fantje, zdaj pa takole. Po novem je Ana odgovorna urednica. Jaz sem pod njeno komando in vi vsi ste tudi. Dega, nasretno. Jaz nekaj ne verjamem. Ampak dam roko v ogen, da ne bo Ana zganjala nobenega terorja nad nam. Boste videli, tresla se je gora, rodila se je pa Miška. Pozap, Joško, ti ne veš, kakšne so te mlade karieristke. Pa Ana ni taka. Kaj ni? Ma dobro, se meni Anči tudi kul, razumeš, sam. A veš, boš videl, da nas bo pozabila, spremenila se. 100%. Se gram staviti. Ej, kadar češ pa, za kolikar češ. Ajde, da vidimo. Ajde, Joško, sekaj. Ajde, sekaj. Ajde. Ajde. Da vidimo, doma. Evo, da bo držalo. Tišina, prosim. Kot verjetno že veste, gospod Smith neki stvari postavil na novo. Postala sem odgovorna urednica, uvedla bom 24-urni odprti telefon, kamor bodo ljudje lahko sporočali svoje težave. Mi pa bomo te težave rešvali. Jasno? Jasno, ja. Se pravi, naša televizija bo humana in ljudem bomo pomagali pri njihovih težavah. Kakšno vprašanje? Ja, jaz imam.
Tršica, kjer film greva gledat danes? Mir! Po novem bomo ločevali privatno od službenega. In samo, če že hočeš odgovor na vprašanje, ti lahko povem, da nocoj ne moreš v kino, ker si prvi dežurni. Tukaj imaš razpored, Luka. Ej, ni šans. Jaz danes ne bom gledal. A gre ostavi, da boš? Gre. Ajde, sekaj. Samo, to je čist tvoja odločitev. Ampak v primeru, da ne boš dežuren, ti lahko povem, da bom mogla ukrepati po našem pravilniku. Torej, hvala za pozornost, če ima pa še kdo kakšne predloge za naš program, naj se javi pri meni. Hvala lepa. Nisem verjel. No, Jožko. Zdaj, da bomo mogli dati roko vabim. Ja, cek. Samo pa dobro uprav čez noč. Anči, kako to misliš dobro uprav, no? Kaj pa ljubezen, pa kino, pa dolčkanje, a? Samo, služba je služba, družba je pa družba. Adio. Adio. Ja, prosim. Ja, tebe, dober dan. Kaj vam je? Sosed vam je petelina po vozu. Pa če bi mi, ja seveda bomo naredili prospevk, gospod, ni problem. Ja, ja, bomo jutri prišli, danes nam, ja, vi ga kar puste tam ležat, ne leži, ja? Pa kure potulašte, hvala lepa, nasvidenje. Jesus Christ, folk ni normalen, razumeš? Ufa. Evo samo, tole sem ti prinesla, zato ka bo še dolga noč, a ne? Mislim, za pomalcat. Kaj pa je to, Zofi? Zajček je, veš, tak domač, ne, izrod, kaj danes Jože prinesel, tak ekstra žmohtan. Pa se ti ne zdi to malo preveč za enega človeka, a? Ja, ampak, a veš, se to ni sam za enega. Zofi, a ti misliš, da... Živjo, partner. Živjo, Luka, čau. Nač, fanta, nač, pa pa dobro delite, ne? Čaki, Zofi, Luka. Ok, zdaj pa ti en telefon, jaz pa ta delim zgrad. O, pa vse, pol na pol, bratsko, ok. Luka, dej roko hiter na zajčka. Če ti tako rečeš samo. Pa ne na tega! Na tega zajčka v košari. Sej, če se ima človek fino, noč hiter mine, veš. Vez, kaj bo Mona Lisa sponsor to program? Ne, a se ti zmešal, kljav carina už dobu niti denarja, se raj že ubijem. Potem grem pa jaz takoj do Mr. Smith in mu povem, da je predraga mala in da ne gremo več tako. Lepo te prosim, počak, ne Smith sam ugotovi kvaj zano. Potem mu pa midva pokaže vrdeče številke, potem mu pa pripeljeva ta novega urednika po najnem okusu. Jaz lepo sprintam, veliki stroški, veliki delovni pogoji, težki delovni pogoji, nedeljsko delo in dodatki in tako. In potem Smith nabriše Ana. Zabriše. Kaj? Ja, na cesto. Pa to ti reče. Mirko, roke tako. Roke tako, roke tako, roke tako, roke tako. Podrepni fenomenal! Mirko, ti amo. Ne, andiamo. Kam? Ano odžagat. Ano tako ali ano tako? Jaz ano tako, ti pa ano tako. Če lahko. Mirko. Lahko noč, dekleti, pa uspešno delo želim. Hvala ti. Ej, Ano, sem se ti mi za nekaj prašati. Povedi meni, kako da pravilno slovensko rečem, tu po telefonu, da jaz in Ingrid, to je nas dve, sprejemamo klic. Kako zdaj, sprejemamo ili sprejema vi, sprejema se sprejemamo, ali kako?
Ne gre meni ta vaša dvojinica sploh, ne gre. Škar, daj se pa ti tako zelo zanimaš za dvojino, fata. Pa oddaj, ko hodim tečaj. V tečaj hodeš, lepo, lepo. Veš kaj, samo zdaj, odkar sem urednica, imam toliko dela, da bom mogla še to vse doma pregledati, tako da res nimam časa, oprosti. Oprosti, sem sem mislila, da... Je že v redu. Lahko noč, dekleti. Lahko noč. Lahko noč, dekleti. Kaj visoka, no? Na šta je visoka, rasturila na sve. Imel podočnjake ko oni černobilski miši. Jučer sem šla, spotakala se, podočnjak pala skor. A reci ti mene, a ko dežura jutri majke, ja? Jel, valjda nismo opet nas dvi? A mesi se jutar Jože pa Izidor. Dobro je, ma nije dobro, oni su revici. Tebe dobar dan, tebe dobar dan. Halo. Halo. Ne. Sam trenutak da zapišem, da, to je dobro, hvala. Hello? Jasno, seveda, samo malo, da. Hello? Psaimus. Pa normalno bomo se rešili, samo zapišem, sam trenutak, da, seveda. Halo, da, sam trenutek, da, ja, halo, ne, nismo, da, ja, povejte, pes, ne, ja, vaš hiša, bomo se rešili, sam trenutek, da jaz se zapišem, da, seveda, normalno, kako, da, ne, nisem razumela, ja, seveda, niti ne, mogoče bomo pa, vi kar še poklič, ni problema, hvala, da, vse bomo rešili, ni problema. Ups. Halo, kaj je, gospa? Pes vam je mlade povrgo. Čujte, mogoče imate pa ptico. Halo, kako ste rekel? Zakaj je dola? Ja, ampak, daj nam. Ja, prosim. Kar postite me slovo v režiji. Ne, v režiji, postite. Bom je zapisal seveda. Kaj vam je naredil? Jože. Aha, jaz sem tudi Jože. Toto je pa bolelo, ha? A, jaz sem pa električar, ja. Z medom vas je namazal. Kako si, star? Dajte mi malo govorite. Jaz smo tudi 4 leta do penzije. Ne, nasem. Krasno. Ja. A avto da vam slabo poprav. Ne. Kaj? Jurja, si me dolžen. Pa na bolo, ej. Ej, ko pa če bi Ana domo klicala? Daj, dej pokličal. Jaz bom pa Zofko. Če ima kakšne težave s problemi, prav? Koliko imaš številka? 7-2-3-4-2. Dober večer. Tako je. Ste sami? Ko bode policijo klicali? Nič bot. Rojš poklične, Izidora, da vas prijem. Ja. Včeri sem te leta zaklal, a bi kaj mesa. Da, bom zapisal. Kaj, zame telefon. Za tebe je, ja. Digni. Ja. Pust mi je premeril, ki spim. Ročo linijo poplič. Nič, 90, 4, 4, 3 krat 4. Jaz bom povedal, 4, 4, 8, 8, no? Kje si? Pod tušom. Adio, mokra. Ka? Če sem sam? Normalno, da sem sam, kaj ti misliš, sem s konjim hepanom, starim debelim, ali ka? O, kaj si rekla? Ne. Bež mi. Ne, nisem nič tebi rekel, tu me, ja, pesa imam več, pa ne, ja. Kaj? A vam se to zdi novica, ali kaj, Samar? Ja? Ja, prosim. Vi imate pa razbudil življenje. Ha, ti si? Ja? Stari depove. Ful imam dela, sorry. Ja, če? A res?
Oj, Jezus Marija. Glej, to moraš tako. Glej, Saka. Jis. Ja, ne, vi kar govorite. Ja, vas poslušam, Ne, kar govorite, ja. Pa Luka, no, daj, a mi moraš to delati. Prosim. Služ to, ej. Ja, vi kar govorite. Ja. Okej, se bom zapisal. Prosim. Ja, dajte, se mi to res ne stazga. Luka, jaz bom spati malo. Razen se ste tako kasoške fronte. Mislim, si vas bo kmaj konc, no? Ma ja, hej, Zofka, dim sako men fest močan kofe. Lepo te prosim, no. Še lep šte vedel, no. Jože, takoj dobiš. To sem, ja. Dozo veliko. Ja, močno. Ti, izi, sem, kaj še pa ti zdaj rekel na tole tvoje veliko simpatija, a? Kaj še rekel? No? Ma, mislim... Koga? Ta banana nas bo uničila, enega za drugi. Res je, zato 10 dni njenog programa smo rastoreni ko Sarajevo. E, vojna bola! Zentala nas bo. Kaj si tako tiho, Zinkaj? Kaj ti naj rečem? Pravi gift je, ne? Vete, da se mi da več tako hudo dopade, ko prej. Poslovno, mislim. Pasi. Ne, kdo videl gospoda Smita? Ne, gospa urednica, nismo ga videli. Ko pa tako burte vame? Pa kaj, nimate nobenega dela ali kaj? A hočete, da vam ga jaz najdem? Ne. Ni treba, bom našli. Jožeš, mislim, muha teča, ste videli tole? Ja. Jo, se hvala Bogu. Frane pa Mercator je pa podrebni se bo jaz računala, da je čist predraga, pa da bo ta enega druga nastavila na me. Kaj? Čega? A res? Koga? Ne vem, nač koga, pa kaj, samo vem, da smo v minusu, pa da bo ta drugega nastavila. A pa kaj je pol še rekel, pol potem? Ja. Moraš sigurno kaj reči? Nač, zaspal je. Le. Tukaj. No, kaj bo dobrega, Luka? Ja. Ena novica bi bila dobra, druga pa v bistvu slaba. No, najprej dobro. Ja. A veš, si nam rekla, da imamo lahko svoje predloge za program, pa sem mislil, jaz imam za nočni program en predlog. Veš, takrat gre otroci že spat, ne? Luka, ti si mislil erotični program. Ja, jaz sem tudi o tem razmišljala, veš? Res? Ja, in se mi zdi zelo fajn, ker bi, po moje, povečala rodnost v Sloveniji, ker, veš, Slovencev nas je žitev premalo. Ta program, veš, ker sem jaz ga mislil, v bistvu ne bi povečal rodnosti, je malo drugačen, no. Še drugačen. Ne vem, lahko ti pokažem, če hočeš. No, daj. Tale je Enzo, taj pa Roberto. A niste lušna? Kaj je, Luka, lahko ugasneš. Luka, tega programa pa res ne moram, Luka. Ti ni všeč, a? Ne, tega programa pa res ne moram postiti. No, zdaj bi pa povej še slabo novico, da malo k se pridem. Ja, sam da ne boš huda, no. Veš, se mi zdi, da... Kaj? Najboljš, da ti jaz povem, no. Odkar si odgovorna urednica, si se čist spremenila, no. In sodelovci te nimamo več tako radi, kot smo ti imeli prej, no. Kako? To pa ni mogoče, sploh. Ja, pa je. Mi smo še zmeri taki, kot smo bili, samo ti si vsa čudna ratela. Jaz? Mal razmisel, no. Drsi, Luka, čo.
samo žujo. O, Anči žujo. Ej, samo ti, a bi šel danes zvečer z mano v kino? Danes zvečer? V kino? S tabo? Ja. Šit, ne moram. A veš, sem dežuren, je rekla odgovorna urednica. Sobi, Anča. Zdravo, Ana. No, živo idi. A greva zdajle na kavo, recimo? A? Jaz častim. Joj, oprosti, zdaj nijam cajta, veš, nekaj sem zmejen, pa... Želoci me, neka šraufa. Bomo pa drugi človel, a? Tebe sem prišel pogledat, ker sem slišal, da si žalostna. Zdaj pa raj grem, ker si žalostna. Ne, to je... Kar le vstani. Zdaj že so me že vsi zapustili. Ana, tist, ki je hotel rešiti ptička, ki je padel iz gnezda, pa je pri tem pohodu s to mravelj. Ni naredil nič. A veš, to je japonski pregovor. Ana. Dobra dela in razumevanje sta dva ključa, ki odpirata vsa vrata tega sveta. Hvala. Je lahko noč, ja. Samo, pa daj, kakšen gofej je pa lahko zrihtal, no, jaz sem že zdaj čist skurjena. Ja, ne meni govoriti, povej to gospodični odgovorni urednici, mislim, jaz ne morem verjeti, kako se je iz enega tacga angela spremenila, boljš da ne rečem kaj. Jaz tudi ne morem verjeti. Izi. Kaj je? Kaj, je že moja smena? Ni, še spančki. Še eno uro imaš, ne? Daj, spančki, dej. Saj ti. Se Frane mi je že rekel, veš, da bo to s podrepnikom zamenjala. Frane, ja? Kaj je predraga, ja. Pa Šmitu se tudi že rekla. Ja, in? Ja, nač, Šmit je rekel pa, da bo prišel, ne vem, nekaj na svoje oči gleda toliko ga, kar na. A pol je pa Frane kar tukaj le zaspal, ali kaj? Okej, lahko greste domov. Koga? Ej. Konc je dežuranja, jaz bom zdaj dežurala. Lahko greste domov in se naspite. Sem že jaz? Ne, ne, ne. Gospa šefinja je prišla. Izi, lahko greš domov in se naspiš. No, zihar. Ja, to je zihar, ja. To je sigurno. No, pejte domov, pa se ne spite, no. Anči, domov k tep ali k meni? Lahko noč, ali gospa? Gospa še bi njela noč. Ja, prosim, halo. Ne. Ne. Ja, nasvidenje. Ja. Thank you.
O, Izi. Živjo. Zdravo. Kaj pa ti tako zgodi? Še ni zgoda. Vse je že 5 ura. Veš kaj je, nič mogel spati, sem pa rekel, ker sem jim prišel. Kako si ti dober. A, veš kaj je, jaz vem, da imaš ti, Ana, tako dobro srce, ne? Popa, meni to celo noč ni dalo mera, ne? Veš, me je kot tako butalo, da me unta stira, metalo. Te pa pol spati, nisem mogel, te sem pa rekel, kaj ti zdaj, če spiš, ne, na kaj boš te bolj doma, ne? Te sem pa rekel, idi rajši sem, kde bo Ana sama. Ne, joj, zato si super. Ja, super, ne? Ja. Rej, sem super, da me pobožaj po glavi. Ne, da te... Oj, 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 oj. Ej, Izija bi nama naredil eno kavo. Kavo? Ja. Ej, pa veš, da ti mi naredil kavo, kako kavo bi? Ja, z mlekom lahko. Z mlekom kavo, bo takoj kava, z mlekom bo... Holy moly! Ja, good morning, gospodična! O, gospod Smith! Dobro jutro! Dobro jutro! Ja, kaj pa vi takole zgodi, se še 5 komaj ura, kaj? Ja. Kaj so pa vsi ta dežurne, kaj? Ne, danes sem bila jaz dežurna, ampak ne vem, kaj vi tako zgodi tlele. A vi ste bila dežurna? Ja. Aja, ne, jaz sem se mogel pa pridat neki na lastne šejsa prepričat, ja. Uči, uči. Ja, to sem mislil o čejsa, ja. Ja, sta men mrka... Kaj ste se hotel prepričat? A ne, mrkatore, pa drepnik sem nekaj po glave hodila, sej ni važno, kaj. A kaj se vam hodila? A nič, se veste, kažna junca sta, kaj. Nekaj palo not, hodiček. Kaj pa je zdaj tu? Življenje je lepo in Ana tud. Men ne ma rada, pa če se mu bud ali pa brez. Jojo, Ana, moja srčna rana. Kot me imaš ti rada, tako moja mama. Življenje je lepo in Ana tud. Mene morada! Opa! Ončiko, mešam, tako si ti zmešala mene! Ko si ti normalo? Narevam tak sladko kavo, tako je najna ljubezen sladka! To tega kafeja ne boš pozabila, to je sam cuker! To je... Sladka ljubezen, ma ko sem se kjerov, vse bom na igrat noter pokno! Ajde, delaj! Juhu! Ti si je normalo. Toto te bo zdaj po hrci božalo. Vsakim šlukom boš imela mene, tvojega Izidora, v glavi. Porčičana, toti Joža, hodič, kak je te toto rihto, tak počasi greje, kdaj bo te toto zavrelo? Da se ne bo kje prej njeno ljubezno ohladila. Pa da ne bi ona kje drugega zljubila. Mene pa zgubila. Kipi, kipi, ljubezen najina! Ančika moja, ti si je nor za vsakega. Eno šalčiko, to, ker preče ide, ne da se sekiraj. Putem šal, tam Ani te odnesem. Če naj zdaj ne bom imela rada, te pa tudi ne vem, ko bo za njega hodiča. Tak ja, ajde. Ana! Zdaj se lahko veseliš in čaka svojega Don Juana. Življenje je lepo in Ana tu. Gospod Smith, vi imate pa res srečo. Kar iz nekje vam v ko pade en drobec. Ma kakšna sreča, kej. Nesreča imam, nesreča. A ga vidite, hadič, kak me tako matra, kej. Kako me žgače. Dajte ga ven, hadiča. Ne moram več zdržati, juj. Vem ga potegnite, kaj, ka me žgače. Čakaj, no, se še v redu. Zdaj, kaj, čist mejhen je bil, pa še to čist v koto. Kako mejhen, ko ga vidim, kaj velik, kej. Ja, ja, tavžen tkrat hvala, kaj, gospodična. Ali ste meni življenje rešila, ja. Ja, zdaj pa delat, veste? Ja. Prave ster slovenski pregovor. Zlata ura, draga ura, ja. Spoštovana urednica, profesionalno sem te že odpisal, izkoriščam pa priložnost, da te odpišem tudi osebno. Evo. Kaj je to samo? Kaj misliš, da sem jaz bebec ali kaj? Misliš,
Evo, kreten sem, res sem kreten. Jaz sem ti verjel, da se kle zaradi tega dežurstva, da se hočeš, da me hočeš rešiti, res sem bebac, sem čisti. Samo, kaj ti je? Samo. Anče, jaz sem ful jezen, ful sem jezen. Ajdej, kaj? Samo. Samo. Veš, kam... Ma, se vem. Nekaj polivaš. Prvo, da polivam? To je kapla čez rob, zdaj. Ja, Izi, ne boš malo kave spil. Ma, kako, tudi hebat naj spije v bej kave, pa naj mu herc pokne. Gledi, lopo, mojo babo, boš ti šla to, da bi se ti roka posožila. Hepan, jetični. Izidor, ja. Lena, lej, kašne, vas je bogena. Pa je na televiziji sploh kdo, ki se ti ne naročuješ iz njega. Dej, samo vsice, prosim vsice, lej, vsice. Zdaj mi pa razloži, kaj imaš ti v tej svoji glavi. Tebe dober dan, tebe dober dan. Dobar dan, želim poslovna sekretarka Ingrid. Kako ste kaj? Fata. Pa se ti govoriš o kakšem Prešernu ali pa Karjaval? Normalno. Kaj se ti pa zgodilo? Fata je položila izpit. Kaj? Slovenščino vlada aktivno. Fata, pa ti bi bila lahko zdaj urednica. Je zdaj, kaj ima šola, ja no. Jaz da bi bila urednica. Misliš? Opa! Anči, če sem čist iskren, sem pa nekje globoko v seb čutil, da si ti čist en mal nora name vse. Pa tole smitom, to si mi zdel too much, mislim far out, neverjetno. Ampak v glavnem, najbolj pa cenim to tvojo gesto, da boš kot urednica veliko bolj prijazna do svojih sodelavcev, predvsem do Samota Kralja. Rula. Ja. Samo, a greva danes v kino? Se jo, to je glava, to je Ingrid, to je desk. Attenzione, to je signor Tone, naš novi urednik. Vidiš, to je tvoja nova miza, sedi! Čekajte malo. Anči. Vstal tako on je takoj, zaradi tega, ker po ta zadnjih podatkih, ki jih imam jaz, sem še jaz še vedno odgovorna urednica. Ja, oprostite, ampak o tem jaz odločam. Bila ste pač predraga in mister Smith to ve. Šla ste predaleč, šla ste se revolucija in bila ste nerentabilna. Mislim pa, da še veš, da imamo ide še zmeraj najno pogodbo in kaj se veš, kaj se podpisala. In tako lahko rečem, da je novi urednik zdaj tovariš Tone. Senjor Tone, še. No, vidim, da sta končno dobila kadr po svojem okusu. Kako ti to misliš? Tih je pa kima, ne? Veš kaj, to je solan človek, ti povej. Oho! Strašen fajn, ste vsi na kupe. En se lahko pa govorima od naše težavce. No, me prav zanima. Vi kar povejte na glas, senjor Smith, da belisima slisi. Ali bom povedal na glas, ne samo da belisima sliše, ampak da tudi vsi ostali slište. Kar povejte, ne se vidi, da naša hiša dela tržno. That's right. Dnes sem jaz prišel, a tale hiša že a petek zjutraj. En sem se na lastne očesa prepričal, kako se dela. In moram povedati, da sem se odločil, da bo tale gospodična Ana še zmeri ostala ta glavna urednica. Je celo noč sama dežurala na tale hiša in tu zastoj. Lepo vas prosim, kaj pa da biti tako dobra delovc? Sem se dobro odločil, pravilno, congratulation, Ana. That's right, ja. Oprostite, kdaj pa je začnem kot urednik? No, vi te govorite. Ktera je pa tale človeka tle? Pa ti, kaj ti govor, zdaj to, vzdani ti! Pa pa dileš, kaj delaš ti tu? Greš, kaj pa si ti? No, ti ga vas prav. Oprostite, Ja, oprostite, gospod Smice, veste, kako smo včasih rekel, ne prijatelj vreba, sa svih stranama, ker imate lepo kravatko, pa rekel čak, ja, mislim, kar zmenite se, fravne! Se nam zdi, da je ta lepa drepnik dnes tudi bolj malo spal, kaj? Zdaj, imate eno, to sem človeka!
Ja, pa ne moš mi gres. Ne, ga sam. Ja či ti bojim, tak je. Ide za grabim bo. Ja, kako? Ti poslušaj. Ampak to je bolj, da tako zmariš špazen, ker ste potrebni k vibrakatori. Že to novo pripela, pa Smit pride, pa se na glavo postavi. Ja, ja si kar predstavljam potrebnega, kak je malo noš čist dol, da dotavl. Ja, pa makaronar je. No, jebem ti. Viš, ko bi to zraven, da bi to videl. Jo, ti poslušaj, pa veš, kaj sem jaz še zvedla od Ingrid? Daj. Da Ana pa jaz sploh ne bi hotela biti več urednica. Ne mogoče, a res? Ja, res, res, častna beseda. Ker ona je rekla, ne ba je, ne, da ona je rajiš kakor navadna novinarka, pa da je z vsemi prijatelja, kakor da je urednica, pa je z vsemi skregana, ne? Evo, še vas ne bi rekel, da je Ana vredi deklina. No ja, ja sej. Vredi, ne? Samo, to pa zdaj odgovorni urednik? Ingrid je nem povedala, da se je prijavila fata. Daj nekaj fata, se še slovensk ne zna, se bomo mogli sinhronizirati. Ja, koga da ne zna, točen da zna, zato, kaj je šla na tečaj. No, evo. Proči vas posluh, prišla je odgovorna urednica za čistoču. Ajmo, noge gor. Pa nisem rekla roke, nego noge. Tako. Da očistim, da bo lepo, kot si šika za urednicu. A ti si urednica, ko urejaš prostore? Tud če treba, če tebe uredim. Kaj je to? Mikrofon. Saj, baba, če jaz mislim, da je najmanj bomba. Ej, Panta, to ni navaden mikrofon. Men se ne zdi nič posebenega. Še posebej velik ni. Na mikrofon šliš vse, skozi zid. A, sta vi, he? Dobro, no, pa kaj, Anče, kaj ti je? A se nisva zmenila, da se na ova službi takole kazala? Mislim, jaz ne vem, zakaj bi morala to najno tako kozmično ljubezen skrivati, Anče. Šmit, tak sebi kliče. Dej, probi še kam drugemu barend. Ja, prav, gospod Smit, kam pa mislite, da bi šla? Za plc je pa meni čisto vseeno, veste. Važen men je, da je res tako hot, vroče, ne, da me razgreje, ja. Vi imate radi bolj hot, mislim, tako. Sure, da, more biti hot, ja. No, če bo pa res hot pa po orenge, tako, ka more biti, bo pa na konce pasal še en tak slasten seks, ka ne, da, ja. To ti bo govoril štelej, ko mu drugi babe štelejo. Kaj si rekel, Palček? To, kaj si čul? Šmit ti babo štela zaradi tega, ko si ti tako capl. Anči, ti si za me ena navadna... Čak malo, kaj ti pa je? Kaj si pa naredila? Hvaležnost pa ta, ne? Pa, zavore popustijo, čustva podivjajo in potem se znajo, da še v kakšnem ubijemo, ker bi bilo boljš, da tenkol ne bi bilo. Jaz ne vem, kako ni se obnašam do samota, ko ga dan srečam. A sva zdaj po tistem očeri fant pa punca, ali ne, ali kaj, ali... Kar se mene tiče, bi bilo boljš, da ne, ne. Ampak pri samo to nikoli ne veš. On lahko pride, pade na kolena in mi obljub zvestobo do večnosti, ne. Ali pa pride, pa me bo ignoriral, ne. Kar bi bilo zame še najboljš, glede na to, da včeri le ni bilo konc sveta, ne. Anči! Joj! Oh. Samo. Anči, dober jutrček. Dobro jutro, samo. Sek! Anči, Anči, ti si sonce v poletnem dnevu. Anči, ti si luna v najtemnejši noči. Anči, ti si moja zvezda vodnica, ti si moja kraljica. Venera je zame, si večeren, ti moja Julija. In jaz tvoj preširen, Anči. Vedno sva dva skupi. Mi dva? Da ne, ti kje. A ne vidiš, da mi mer srčen utrip? A ja, seveda, 5, 16, 17, krat 4, 68. Anči, po utripu se vidi, da si nora name, a? Viš kaj, Ingrid, ker men se vrti, velikrat imam nizek pritis, glava me boli, pa se veš. Ali zjutraj. Treba zmeriti, ne? A veš, ne? Vrti, vrti, ja. Samo pritiska že ne.
samo miran in frane. Prizopi v klapini, skripto ne ostane. Kulbenhaus, alles inkluziv. Mr. Smith, Izidor in Luka, Jože, Ingrid, pa ta stara kljuka. Kukulele. Svetlo tepe, to je za mučenika. Pravica išče se kot igla sricenika. Si kapaj tukaj tazga. Ako čupije, to račune plača. Bello, bellissimo. To pod mizo velik znar obrača. In ko je slaven, dobre stanovanja. Do koga ljubi, do se komu klanja. TV dober dan, TV dober dan, TV dober dan. Pa to je nemogoče, to je predrago. Mi smo že v rudece numer, veš? Kaj bo Mona Lisa sponsor to program? Ne, a se ti zmešal, kljub cari na už dobu niti denarja, se rajži ubijem. Potem grem pa jaz takoj do Mr. Smith in mu povem, da je predraga mala in da ne gremo več tako. Lepo te prosim, počak, ne Smith sam ugotovi, kva je zano. Poj mu pa midva pokaže vrdeče številke, poj mu pa prpileva ta novega urednika po najnem okusu. Jaz lepo sprintam, veliki stroški, veliki delovni pogoji, težki delovni pogoji, nedeljsko delo in dodatki za tako. In potem Smith nabriše Ana. Zabriše. Kaj? Ja, na cesto. Pa to ti reče. Mirko, roke tako. Roke tako, roke tako, roke tako, roke tako. Podrepni fenomenal! Mirko, ti amo. Ne, andiamo. Kam? Ano odžagat. Ano tako, ali ano tako? Jest ano tako, ti pa ano tako. Če lahko. Mirko. Lahko noč, dekleti, pa uspešno delo želim. Hvala ti. Ano, sem ti mislim nekaj prašat. Povejte mi nekako, da pravilo slovensko rečem tu po telefonu, da jaz in Ingrid, to je nas dve, sprejemamo klic. Kako zdaj? Sprejemamo in sprejema vi, sprejema ve, se sprejemamo. Al kako? Ne gre meni ta vaša dvojenica sploh, ne gre. Škar, daj se pa ti tako zelo zanimaš za dvojino, fata. Pa od zdaj, ko hodim tečaj. O, ti čaj hodeš, lepo, lepo. Veš kaj, samo zdaj, odkar sem urednica, imam toliko dela, da bom mogla še to vse doma pregledati. Tako da res nimam časa, oprosti. Oprosti, sem mislila, da... Je že v redu. Lahko noč, dekleti. Lahko noč. Lahko noč, dekleti. Kako je visoka, no? Ma šta, visok, rasturila nas sve. Imao podočnjake ko oni černobilski miševi. Juče sem šla, spotakala se, podočnjak pala skoč. A reci ti mene, a ko dežura jutri, majke, ja? Jel, valjda nismo opet nas dvi? A vesi se jutar Jože pa Izidor. Dobro je, ma nije dobro, oni su revici. TV dobar dan, TV dobar dan. Halo? Ja? Ne. Da, sam trenutak da zapišem, da, to je dobro, hvala. Hello? Hello? Ja, se seveda, samo okay, malo, okay. Da. Hello? Nem okusu. Jaz lepo sprintam, veliki stroški, veliki delovni pogoji, težki delovni pogoji, nedeljsko delo in dodatki za tako. In potem Smith nabriše Ana. Zabriše. Kaj? Ja, na cesto. Pa to ti reče. Mirko, roke tako. Roke tako, roke tako, roke tako, roke tako, podrepni fenomenal! Mirko, ti amo. Ne, andiamo. Kam? Ano odžagat. Ano tako, ali ano tako? Jest ano tako, ti pa ano tako. Če lahko. Mirko. Lahko noč, dekleti, pa uspešno delo želim. Hvala ti. Ano, sem ti mislim nekaj prašat. Povejte mi nekako, da pravilo slovensko rečem tu po telefonu, da jaz in Ingrid, to je nas dve, sprejemamo klic. Kako zdaj? Sprejemamo in sprejema vi, sprejema ve, se sprejemamo. Al kako?
ne gre meni ta vaša dvojinica sploh, ne gre. Škaj, zdaj se pa ti tako zelo zanimaš za dvojino, fata. Pa od zdaj, ko hodim tečaj. O, tečaj hodaš, lepo, lepo. Škaj, samo zdaj, odkar sem urednica, imam toliko dela, da bom mogla še to vse doma pregledati, tako da res nimam časa, oprosti. Oprosti, sem sem mislila, da... Je že v redu. Lahko noč, dekleti. Lahko noč. Lahko noč, dekleti. Kaj visoka, no? Na šta je visoka, rasturila nas sve. Imao podočnjake ko oni černobilski miši. Juče sam šla, spotakala se, podočnjak pala skor. A reci ti mene, a ko dežura jutri, majke? Ja. Jel, valjda nismo opet nas dvi? A mesi se jutar Jože pa Izidor. Dobro je, ma nije dobro, oni su revici. Tebe dobar dan, tebe dobar dan. Halo. Halo. Da, sam trenutak da zapišem, da, to je dobro, hvala. Halo. Jasno, seveda, samo okay, malo, okay. da. Halo. Psajmus. Pa normalno bomo se rešili, samo zapišem, sem trenutek, da, seveda. Halo, da, sem trenutek, da, ja, halo, ne, nismo, da, ja, povejte, pes, ne, ja, vaš hiša, bomo se rešili, sam trenutek, da jaz se zapišem, da, seveda, normalno, kako, da, ne, nisem razumela, ja, seveda, niti ne, mogoče bomo pa, vi kar še poklič, ni problema, hvala, da, vse bomo rešili, ni problem. Ups. Če Ingrid, pa ta stara kljuka, kukulele, metlo tebe, to je za mučenika, pravica išče se kot igla sricenika. Si, kapaj tukaj tazga. Ako čupije, to račune plača. Bello, benissimo. To pod mizo velik znar obrača. In to je slaven, dobre stanovanja, do koga ljubi, do se komu klanja. Tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan. Simpo, je pa malo boljše. Čas, gospod Mister Smith. Tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan. Anči, kaj če bi šla midva danes lepo romantično v kino, ha? Ja, pogledaj, kaj igra. A bi šla gledat kriminalko? To je v redu. Ne, jaz ne bi šla gledat kriminalke, res ne. Ne bi šla? Ne. Okay. A bi šla gledat eno komedijo, dobro? Ha? Ma ne, a veš, če je že komedija, pol ne bo vsaj... Bi rada, da bi bila vsaj romantična komedija, no. Čeprav, če priznam, bi raje videla kakšno dobro dramo. Jo, shit, Anči. Ma vice, da nimaš pojma o filmu, ne veš, kaj je dober film, razumeš? Jaz nimam pojma o filmu, a ti pa imaš. Ti si pa kar naenkrat ekspert za film od zdale, ali kaj? Ha? Dobro, jaz pač nimam faksa, tako kot ti, Ja, prosim, halo, kaj? Ne, nisem vam rekla, gospod Smith. Dobar dan. Ja, kako ste? A v redu? A če bi prišla k vam... Ne. Če bi prišla k vam na razgovor, kakšen? A ja, zaupan. Na štiri oči. Kako? A res? Se vam zdi, da sem jaz najbolj primerna za mesto odgovornega urednika, ampak to je zelo odgovorno, a veste? Ja, kako? Aha, če pridem k vam. Ja, ni problema, bom zdajle prišla. V redu. Hvala, nasvidenje. Ja. Rekel? K Smithu grem na razgovor za odgovorno urednico. Ti? Ja, jaz. Odgovorna urednica? Ja.
Jaz sem ful vesel, sam... Lahko noč, ali gospa? Gospa še bi njela noč. Ja, prosim, halo. Ne. Ne. Ja, nasvidenje. Ja. Zgoda, vse je že 5 ura. Veš kaj je, nisem mogel spati, sem pa rekel, ker sem jim prišel. Kako si ti dober. A, veš kaj je, jaz vem, da imaš ti, Ana, tako dobro srce, ne? Popa, meni to celo noč ni dalo mera, ne? Veš, me je kot tako butalo, da me unta stira, metalo. Ti pa pol spati nisem mogel, ti sem pa rekel, kaj ti zdaj, če spiš, ne, na kaj boš te bolj doma, ne? Ti sem pa rekel, idi, raj si sem, kde bo Ana sama. Ne, joj, zato si super. Ja, super, ne? Ja. Rej, sem super. Daj me pobožaj po glavi. Da, daj, idi. Oj, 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 oj. Ej, Izi, ja bi nama naredil eno kavo. Kavo? Ja. Ej, pa veš, da ti mi naredil kavo, kako kavo bi? Ja, z mlekom lahko. Z mlekom kavo, bo takoj kava, z mlekom kavo. Holy moly! Ja, good morning, gospodična! O, gospod Smith! Dobro jutro! Dobro jutro! Ja, kaj pa vidite, kule zgodi, se je še 5 komaj ura, kaj so pa vsi ta dežurne, kaj? Ne, danes sem bila jaz dežurna, ampak ne vem, kaj vi tako zgodi tlele. A vi ste bila dežurna? Ja. Aja, ne, jaz sem se mogel pa pridat neki na lastne šejsa prepričat, ja. Uči, uči. Ja, tu sem mislil o čejsa, ja. Stamen mrka... Kaj ste se hotel prepričat? A ne, mrka tore, pa drepnik sem neki po glave hodila, sej ni važno, kaj. A kaj se vam hodila? A neč, se veste, kažna junca sta, kaj. Nekaj palo not, hodiček, kaj pa je zdaj tu? Ja, ja, vi kar govorite. Ja. Ok, se bom zapisal, ja. Prosim. Ma dejte, se mi kdo res ne sta zgal. Ok, jaz bom spati malo. Ma še kaj plati? Pa tole je grozno, se ste tako kaj soške fronte. Mislim, si vas bo kmaj konc, no? Ma ja, ne zovka, ni vsako men fest močan, ko se lepo te prosim, no. Še lep šte vedel, no. Jože, takoj dobiš. Prosim, ja. Dozo veliko. Ja, močno. Ti, Izi, sem, kaj pa ti zdaj rekel na tole tvoje veliko simpatijo, a? Kaj še rekel? No? Ma, mislim... Koga? Ta banana nas bo uničila, enega za drugi. Res je, zato 10 dni njenog programa smo rastoreni kot Sarajevo. E, vojna bola! Zentala nas bo. Si zraven. Kaj si tako tiho, zinkaj? Kaj ti naj rečem? Pravi gift je, ne? Vete, da se mi nava več tako hudo dopade, ko prej. Poslovno, mislim. Pasi. Ne, kdo videl gospoda Smitha? Ne, gospa urednica, nismo ga videli. Kaj pa tako bunte vame? Pa kaj, nimate nobenega dela ali kaj? Pa hočete, da vam ga jaz najdem? Ne. Treba, bomo našli. Jožeš.
sem muha teča, ste videli tole? Jo. Se hvala Bogu. Frane pa Mercatori pa podrebni se bo jaz računala, da je čist predraga, pa da bo ta enega druga nastavila na me. Kaj? Čega? A res? Koga? Ne vem, noč koga, pa kaj, samo vem, da smo v minusu, pa da bo ta drugega nastavila. A pa kaj je pošel, rekel po, potem? Ja. Moraš sigurno kaj reči. Nič. Zaspal je. Le. Tukaj. No, kaj bo dobrega, Luka? Ja, ena novica bi bila dobra, druga pa v bistvu slaba. No, najprej dobro. Ja. A veš, si nam rekla, da imamo lahko svoje predloge za program, pa sem mislil, jaz imam za nočni program en predlog. Veš, takrat gre otroci že spat, ne? Luka, ti si mislil erotični program. Ja. Jaz sem tudi o tem razmišljala, veš? Res? Ja, in se mi zdi zelo fajn, ker bi, po moje, povečala rodnost v hišah. Bomo vse rešili sam trenutek, da jaz se zapišem, da seveda normalno, kako, da ne, nisem razumela, ja, seveda, niti ne, mogoče bomo pa, vi kar še poklič, ni problema, hvala, da, vse bomo rešili, ni problem. Ups. Halo, kaj je, gospa? Pes vam je mlade povrgo. Čujte, mogoče imate pa ptico. Halo? Kako ste rekel? Zakaj je dola? Ja, ampak, daj na. Ja, prosim. Kar postite me slovo v režiji. Ne, ni režija, postite. Bom je zapisal seveda. Kaj vam je naredil? Jože. Aha, jaz sem tudi Jože. Toto je pa bolelo, ha? A, jaz sem pa električar, ja. Z medom vas je namazal. Kako si, star? Dajte mi malo govorite. Jaz smo tudi 4 leta na penzije. Ne, na sem. Krasno. Ja. A avto, da vam slabo popravo. Ne. Kaj? Julija, si me dolžen. Pa na bono, ej. Ej, ko pa, če bi Ano domo klicala? Daj, pokličo. Jaz bom pa Zofko. Če ima kakšne težave s problemi, prav? Koliko imaš je številka? 7-2-3-4-2. Dober večer. Tako je. Ste sami? Ko bode policijo klicali? Jo? Nič pot. Rojš pokličite, Izidora, da vas prije. Ja. Včeraj sem teleta zaklal, a bi kaj mesa. Da, bom zapisal. Kaj, vzame telefon. Za tebe je, ja. Dvigni. A? Pust mi je premeril, ki spim. Vročo linijo poplič. Nič, 90, 4, 4, 3 krat 4. Jaz bom povedal 4, 4, 8, 8. Nič. Kje si? Pod tušom. Adio, mokra. Ka? Če sem sam? Normalno, da sem sam, kaj ti misliš, sem s konjim hepanom, starim debelim, ali kaj? O, kaj si rekla? Nej. Bej, konc sveta, ne. Tanči! Joj! Samo. Anči. Dobro jutrček. Dobro jutro, Samo. Anči, ti si sonce v poletnem dnevu. Anči, ti si luna v najtemnejši noči. Anči, ti si moja zvezda vodnica, ti si moja kraljica. Venera je zame, si večeren, ti moja Julija in jaz tvoj prešeren, Anči. Vedno sad pa skupi. Midva? Ne, ti kje. A ne vidiš, da mi
Mir srčen utrip. A jaz seveda, 5, 16, 17 krat 4, 68. Anči, po utripu se vidi, da si nora name, a? Veš kaj, Ingrid, ker men se vrti, velikrat imam nizek pritis, glava me boli pa se veš. Ali zjutraj. Treba zmeriti, ne? Ja. A veš, ne? Vrti, vrti, ja. Samo pritiska že ne. Samo miran in frane, prizopil klapinic, kripto ne ostane. Kurbenhaus alles inkluziv. Mr. Smith, Izidor in Luka, Jože Ingrid, pa ta stara kljuka. Kukulele. Metlo tepe, to je za mučenika, pravica išče se kot igla sricenika. Si, kapaj to hitazga. Ako čupije, to račune plača. Bello, benissimo. To pod mizo velik znar obrača. In to je slaven, dobre stanovanja. Do koga ljubi, do se komu klanja. Tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan. Simpo, je to Marta Bulša. Čak, gospod Mr. Smith. Tebe dober dan, tebe dober dan. Tebe dober dan, tebe dober dan. Anči, Anči. Ti si sonce v poletnem dnevu. Anči, ti si luna v najtemnejši noči. Anči, ti si moja zvezda vodnica, ti si moja kraljica. Venera je zame si večeren, ti moja Julija in jaz tvoj prešeren, Anči. Vedno se pa skupi. Mi dva, da ne, ti kje. A ne vidiš, da mi... Mir srčen utrip. A ja seveda, 5, 16, 17 krat 4, 68. Anči, po utripu se vidi, da si nora name, a? Veš kaj, Ingrid, ker men se vrti, velikrat imam nizek pritis, glava me boli pa se veš. Ali zjutraj. Treba zmeriti, ne? Ja. A veš, ne? Vrti, vrti, ja. Samo pritiska že ne. Samo miran in frane, prizopil klapinic, kripto ne ostane. Kurbenhaus alles inkluziv. Mr. Smith, Izidor in Luka, Jože Ingrid, pa ta stara kljuka. Kukulele. Metlo tepe, to je za mučenika, pravica išče se kot igla sricenika. Si, kapaj to hitazga. Ako čupije, to račune plača. Bello, benissimo. To pod mizo velik znar obrača. In to je slaven, dobre stanovanja. Do koga ljubi, do se komu klanja. Tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan. Simpo, je to Marta Bulša. Čak, gospod Mr. Smith. Tebe dober dan, tebe dober dan. Tebe dober dan, tebe dober dan. Anči, kaj če bi šla midva danes lepo romantično v kino, ha?
Ja, poglej, kaj igra. A bi šla gledat kriminalko? To je v redu. Ne. Včeraj sem teleta zaklal, a bi kaj mesa? Ja, bom zapisal. Kaj, vzame telefon. Za tebe je, ja. Digni. Pusti mi premajl, ki spim. Ročo linijo poklič. Nič, 90, 4, 4, 3 krat 4. Jaz bom povedal 4, 4, 8, 8, no? Kje si? Pod tušom. Adio, mokra. Ka? Če sem sam? Normalno, da sem sam, kaj ti misliš, sem s konjim hepanom, starim debelim, ali ka? O, kaj si rekla? Ne. Bež mi. Ne, nisem nič tebi rekel, tu me, ja, pesa imam, veš pa ne, ja. Kaj? A vam se to zdi novica, ali kaj, Samar? Ja? Ja, prosim. Ja, vi imate pa razbudil življenje. Ha, ti si? Ja? Stari depove. Ful imam dela, sorry. Ja, če? A res? O, Jezus Marija. Glej, to moraš tako. Ha, glej, ha? Saka. Res. Ja, ne, vi kar govorite. Ja, vas poslušam, ja, poslušam. Ne, kar govorite, ja. Pa, Luka, no, dej, a mi moraš to delati. Prosim. Služ to, ej. Ja, vi kar govorite. Ja. Ok, si bom zapisal. Prosim. Ma, dejte, se mi to res ne stazga. Luka, jaz bom spati malo. Vete, da se mi da več tako hudo dopade, ko prej? Poslovno, mislim. Pasi. Kdo videl gospoda Smita? Ne, gospa urednica, nismo ga videli. Vame. Pa kaj, nimate nobenega dela, ali kaj? Pa hočete, da vam ga jaz najdem? Ne. Treba bomo našli. Jožeš. Mislim, muha teča, ste videli tole? Ja. Se hvala Bogu. Frane pa Mercatori pa podrebni se bo jaz računala, da je čist predraga, pa da bo ta enega druga nastavila. Kaj? Čega? A res? Koga? Ne vem, noč, koga je, pa kaj, samo vem, da smo v minusu, pa da bo te drugega nastavila. A pa kaj je pošel, rekel, pol, potem? Ja. Moraš sigurno kaj reči? Noč, zaspal je. Tukaj. No, kaj bo dobrega, Luka? Ja, ena novica bi bila dobra, druga pa v bistvu slaba. No, najprej dobro. Ja. A veš, si nam rekla, da imamo lahko svoje predloge za program, pa sem mislil, jaz imam za nočni program en predlog. Veš, takrat gre otroci že spat, ne? Luka, ti si mislil erotični program. Ja. Jaz sem tudi o tem razmišljala, veš? Res? Ja, in se mi zdi zelo fajn, ker bi, po moje, povečala rodnost v Sloveniji, ker, veš, Slovencev nas je že tako premalo. Ta program, veš, ker sem jaz ga mislil, v bistvu ne bi povečal rodnosti, je mal drugačen, no. Še drugačen. Ne vem, lahko ti pokažem, če hočeš. No, dej.
Tali Enzo, taj pa Roberto. A niste lušna? Kaj, Luka, lahko ugasneš. Luka, tega programa pa res ne moram... Luka. Ti ni všeč, ha? Ne, tega programa pa res ne moram pustiti. No, zdaj bi pa povej še slabo novico, da malo k se pridem. Ja, sam da ne boš huda, no. Veš, se mi zdi, da... Kaj? Najboljš, da ti jaz povem, no. Odkar si odgovorna urednica, si se čist spremenila, no. In sodelavci te nimamo več tako radi, kot smo te imeli prej, no. Kako? To ja. Pa ni mogoče, sploh. Ja, pa je. Mi smo še zmeri taki, kot smo bili, samo ti si vsa čudna, ratela. Jaz? Mal razmisel, no. Ja. Drž se, Luka, čo. O, samo živjo. O, Anči živjo. Ej, samo ti.